Krvodajalcev je v Sloveniji več kot 110 tisoč, letno darujejo preko 42 tisoč litrov krvi. Da lahko pomagajo vsem, ki jo potrebujejo, mora dnevno na odvzem okoli 400 krvodajalcev. V času vojskovanja Varaždina, tam sem se trikrat udeležil krvodajalskih akcij, drugače sem pa v UKC-u na centralno transfuzijo zaposlen od decembra leta 1994. Vse skupaj sem pa že kar imam okrog 43 darovanj krvi. V Podravju je že 132 takih, ki so kri darovali 100-krat, 7 pa kar 150-krat. Je veliko ljudi tudi tisti, kateri niso vpisani še v to bazo krvodajalcev, kateri niso nikoli prišli darovati kri. Če bi jih nekdo spomnil, če bi jih nekdo povabil pa povedal, zdrav sem, lahko darujem kri, mislim, da bi marsikdo še prišel. Kljub varčevalnemu predlogu v ukinitvi prostega dne na dan darovanja pa so krvodajalci do njega za zdaj še upravičeni. Gospod Gantar se je zavedal, kakšen pomen imajo slovenski krvodajalci za zdravstvo, tako da je ena izmed prioritet zdravstva, da se ohrani tak sistem krvodajalstva v Sloveniji, ki zdravstvu omogoča dovoljšno količino krvi za vse načrtovane operacije in seveda po potrebi nenačrtovane. Mislim, da krvodajalcem tudi ta dan bo sčasoma prikrajšan, ampak treba jim je mogoče na drugi način večjo pozornost, tudi določeni tisti procenti, kot so pri zavarovanju. Trenutno so v Sloveniji manjše zaloge krvi skupin nič in B. Zaloge se zmanjšajo tudi poleti, delno zaradi dopustov, več je tudi prometnih nesreč. Da bi se bolnišnice pomankanju krvi izognile, posamezne krvodajalce že zdaj vabijo k sodelovanju.